Živa, kako ste? Danes sem zasnoval video. V prejšnjem videu sem vam pokazal eno Halloween voščilnico. Če si ga niste pogledali, pač si ga pejte pogledati, vam bodo tudi link od spodi. In v bistvu sem mislil, da bo pač to od Halloween voščilnic. Ampak sem pač malo gledal po Pinterestu in sem dobil idejo za eno tako čist enostavno in hitro voščilnico, tako da sem se odločil, da jo naredim in pač tudi postavim zraven, tako da upam, da vam bo všeč in zdaj pa kar začnimo z izdelavo. Idejo se dobil na Pinterestu in sicer, ker sem videl tole voščilnico in tukaj v bistvu ta mumija je narejena, pač ti povoji so narejeni, tako da so traki papirja zalepljeni tako ena druzga. Danes pa bomo to naredili mi mečken drgač te povoje, tako da ne bomo v bistvu čist skopirali te voščilnice. Rabimo od papirja osnovo, belo in še en pravokotnik, ki je mečken manjši. Začemo, tako da bom cel ta pravokotnik pobaril z old paper stres blazinco. Taka bejš zelena. In jih ta prav za to mumijo. Zdaj lahko bi tudi delali z belim papirjem, ampak meni se zdaj bo takole boljš. Lahko pa si mu tudi že izrežete si ta pravokotnik iz tazga bolj krem papirja, ampak pač, ker ga jaz nimam, ga bom zdaj pobarval. Zdaj sem končal. Zdaj tudi, če ni pobarval čisto rakomerno, v bistvu še boljš. Te povoje bomo zdaj naredili senčenjem. In najprej znam tele samo lepilne listke in si jih otrgam recimo takole na dva. In jih takole zlepam skupaj. Bolj sem lahko dan še nekoščak recimo solodej pa tukajle. In zdaj bom to uporabil kot šablono v bistvu. In sicer si postavim naprimer najprej recimo takole na vrh. In zdaj postavim tole blazinco. Pravim ta odtenek vintage foto, tako imam pretemno rjavo. In takole senčen tukajle ob teh listkih. Zdaj to premaknem takole mečkem bolj dol. Zdaj tukaj nekje pa hočem, da je tist del, kaj je črn, ker bo v bistvu oči od naše mumije. Zdaj v bistvu najprej si pripravim še eno takole, na način kot prej. Ok, zdaj najprej tole postavim pač tik pod tist del, kaj smo prej senčili. In tega drugega pa recimo nekako takole. In zdaj ta del tukaj pobaram za črno, ker imam črne distres blazince, bom pa poral tole Versa Color, ki je tudi zelo dobro za senčen, ker je pigmentna. In z gobico da poparam. Tako pa uporabite tudi recimo temno rjavo, ni nujno, da črno. Ok. Ok, ta del imamo narejen, se pa v bistvu pač izarjavo na enak način senčem še pač po celem tem pravokotniku. Evo. In s tem sem končal. Zdaj pa, da ne bojo robovi pač takih bom malo posenčil. Zdaj lahko bi uporabil ta odtenek, ampak bom uporabil tole temnejšo ground espresso, ki imam pa v teli tamali verziji. In s to posenčam takole robove. Ker pa se mi zdi, da ne bo tako dobro prišla bela osnova, bom zdaj jo mečkam pobarval. Probav jih, zdaj najprej za vintage foto pobarvam probove. In potem pa nanesem še mečkam ground espresso, tako da bojo. Tako razgleda zdaj naša osnova. Pač barval sem seveda samo robove, ker itak čez sredino prije tale del. In zdaj, da bojo te povoje, v bistvu zgleda še bolj taki stari in umazani. Bom vzel še sivo blazinco, tole Hickory Smoke. In zgubil sem tukaj na nekateri delih, jim še malo te nanesel. Ok, zdaj moram pa mumi dodati še oči. Lahko pač jih izrežete iz papirja, ampak jaz sem pa dodal pač tele. Ker jih imam, ker predvsej, kupil sem jih v Tediju, so zelo poceni prijatko cel paketak. Imam tukaj za lepo dva, zdaj lahko date recimo tako čut, naprimer, tako različne velikosti in ne, mislim, kar tako uporabil sem zdaj tako boljš. In za lepo jih bom pa kar za lepilno pištolo, sem zdaj tako najbolj zihar, da bo dobro držal. Že se stavil skupaj, uporabil sem 3D obojstranski lepilni trak, da sem za lepo ta pravokotnik na osnovo. In tudi ta napisan, za lepo iz tem
trakom in mečkam sem ga tudi če posenčil po robovih. Ok, voščilnico lahko pustite čisto tako in je pač taka že končana. Ampak mene se zdi ful taka pusta in bom zdaj dodal malo take malo bolj žive barve. Zdaj tukaj na krilni ploščici imam zmešano belo, rdečo krilno barvo in zmečkam vode. In bom to zdaj pošpricil po te voščilnici. To delam v škatli. Zato, da ne bo cela miza od te rdeče. In lahko pač kola ščopičem zajamem in pošpricam. Lahko pa tudi zrsimo takole iz akrilne ploščice barvo ščopičem dol. Špricam. Ok. Zdaj pa damo tole mečko na stran, da se posuši in bo v bistvu to to. Ok, to je to za ta video, jaz upam, da vam je bila ta voščilnica všeč. Če vam je bila, prosim lajkite ta video, tudi naročite se na moj kanal in se vidimo v naslednjem videu. Čau!